Workflow in Mnemo sta danes integralna gradnika Panteona. Po več kot enoletnem testiranju znotraj skupine DataLab in pri testnih uporabnikih sta modula zrela za množično uporabo. Pripravili smo tipične delovne procese, ki jih srečamo v vsakem podjetju. Prejeto pošto, zajem dokumentov, reklamacije in jih vključili v spletno knjižico, odkoder jih lahko prenesete. Poglejmo si primer, kako bo Panteon Workflow vodil uporabnika pri njegovih opravilih. Iz spletne knjižnice najprej prenesemo proces za zaključek leta. Zaključek leta običajno delamo enkrat letno. Česar ne delamo vsak dan, pozabimo. Zato nas čez zaključek leta lahko vodi workflow. Najprej opazimo rumeno pasico takoj pod menijem. Ta nam jasno pove, da nas vodi delovni proces ter kaj program od uporabnika pričakuje. Korak za korakom vnašamo zahtevane parametre v polja, označena z rdečo navpično črto, in tako izvedemo opravila. Če naletimo na težavo oziroma napako, ki jo mora urediti sodelavec, sodelavka ali podpornik, ga lahko preko elektronske pošte obvestimo iz samega workflowa. Tukaj bom podpornika prosil, da mi pomaga pri nepotrjenih kompenzacijah. V workflow smo dodali celoten nabor integracije s Panteonom. Orodni trak naniza Panteon objekte, ki jih lahko uporabimo v workflowu, ter velik nabor programerskih orodij. Poglejmo si primer workflowa, kjer želimo kupce zdravil obvestiti o nujnem odpoklicu določenega artikla. Najprej pripravimo Word predlogo z besedilom ter ga vložimo v Mnemo. S pomočjo dodelave v Aresu poiščemo, komu in kdaj je bil izdelek prodan. Te spremenljivke uporabimo v poizvedbi, katere rezultat kot podatkovni set prenesemo v Word. V workflowu uporabimo komponento Word Mail Merge in izberemo artikel, o katerem kupce želimo obvestiti o odpoklicu. Izberemo možnost kreiranja dokumentov, ki zagotovi, da kreirana pisma poleg tiskanja vložimo tudi v arhivski sistem ustrezno klasifikacijo.